is. Ja, to je bel, ko je to res. Vi sami ali vam je hči povedala za njih? Ne, ker sam. Jaz sem vel... Zelo eni kolumni ste jih omenili, ne? Vse tako se je začel. Začel se je avgusta na morju, zato ker, kot veste, imam pri Martelu Štefančiču Oskarju kolumno. In avgust je pač tak čas, da si na morju in ne pišeš o filmih, ki jih nisi videl, ampak sem rabil neko poletno temo. Skos me je po spominu bila slovenska popevka z gradu, ker sem vedel, da v tistem, tistem njihovem komadu je bilo nekaj več, zaradi česar so takrat zmagali. Ne zdaj, kaj tistem, naj pada zdaj dež. In s tem je, če imam čas, ena zelo lepa zgodba zvezena, ki je v bistvu od tle ne preigra vse. In to je to, da, ker tam nisem imel na voljo teksta za to besedilo, sem prosil na agenciji eno sodelovko Katjo, če mi lahko ta tekst po telefonu pove. In zdaj se mi predstavljate nekoga, ki sedi na agenciji med štirimi svojimi kolegicami in po telefonu govori, še vedno te ljubim in vedno te ljubila bom. In potem me vpraša, s kom pa govoriš? S Sojanom. In to je bil detalj. Krasno. Potem pa seveda tisti kolumni sem pa potem na osnovi tega teksta pisal o tem, ali je pop hit za rot ali zmota. Ali je torej to, da nekaj tako ogromno uspe stvar na ključnih zmot, ali nekoga, ki se vsede in vse dobro splanira. In premisli in ve kako. In kaj je? Kakšen je zaključek kolumne? Zmota. Ne morate ga predvideti. Zarota ni možno. Ampak tako daleč je šel Stojan Pelko, da si je zaželil tudi tekst napisati za Foxy Teens z naslovom Kaj si življenje ocean? Zakaj ni vsak dan ocean? In seveda so se Foxy se to naučile. In zdaj bomo slišali Foxy Teens! Ste zadovoljni? Za človeka brez posluha samega. Tole pa je znak za zaključek.